Ker Andraž z vidu, ki rad odbiva na test, ni bil najbolj navdušen, ker se je s tem že enkrat srečal in ga ni tukaj prepričal. Ampak tale, to je pa v bistvu faceliftan Ford Ka Plus, je pa čist druga zgodba. Ja, res je, tale Ka Plus je po prenovi zdaj lepši, bolj se pele, bolj je udoben, pa še konkretno boljši opremljen, kot tist zadnj, ki sem ga dobil. Zdaj pa si poglejmo od bliže, kako zgleda. Tale Ford malček je res pomlen in še najbolj izstopa tale kromirana obroba okrog meglen. Malenkost so spremenili izgled sprednjih luči, ampak res samo malenkost in če se ne poglobite, ne boste opazili razlike. Zadnji del pa za razliko od sprednjega ni doživel neke velike spremembe, razen tale del tukaj zadi, ki so v bistvu neki umetni zračniki, ampak zgledajo prav lušni od blizu. Drugače pa v celoti take bolj umirjene narave, srebrna barva, lepa platišča, ampak mi dosti Andražem si pa res želijo onega kanarčka, ki da ima domen prevc. Majhne, ampak lušne spremembe. Zdaj pa je čas, da se gremo zapelat, pa pogledamo kaj novega tudi v notranjosti. Kako sem že prej rekel, je tale Ka Plus izredno bogato opremljen napram prejšnjemu. To se opaža že tukaj v notranjosti, tale Sync sistem tretje generacije z zaslonom na dotik, pa ima tudi zimski paket, se pravi ogreva na sedeža, pa ogreva na vetrobransko steklo, avtomatsko klimo, parkirne senzore, pa tudi keyless go za zagon avta. V bistvu ima res, kar imajo vsi veliki avti, drugač pa če vas zanima, obstajata sem dva paketa opreme in sicer Trend pa Active. No, v bistvu zdaj po novem dva, ne? Prej je bil samo Trend, zdaj bo pa na voljo še Active, to je pa tist, malo bolj s tistimi črnimi obrobami, malo bolj trensko naravnano, ne? Tako da v bistvu si izbereš en paket, pa pa sem nabutoš vsa dodatna oprema, kar češ. Pa tudi pri motorjih ni nobene izbere, samo 1,2 litrski benzinski motor, še vedno atmosferski in za ta avto moram jaz reči, da je v bistvu čist dovolj. Vse bi bilo ful zabavno, če bi dal noter še EcoBoosta, sploh onega 140 konjskega, tist bi lahko imel dejansko potem že oznako ST. Ampak za tako majhen avtek je tale majhen motorček čist zadost. No in zdaj se vozimo tukaj med enimi oskimi ulicami, ki jih je Primož zbral, ampak sej, moram reči, da so kakor naročene za tale majhen avtek. So, ja. Če bi šel s kjerim koli drugim avtom tukaj mim, bi zadevo ogledala. Kaj pa vozne lastnosti? Kaj imaš za povedati tukaj? Po mestnih ulicah oziroma pa takih oskih, kot smo zdaj šla, je super. Moram pa priznati, da me res precej presenetil tudi glede odzivnosti. Gre za trivaljni motor, ki se res dobro vrti, tako da jaz prav dosti nisem pogrešil. Pa še par stvari tukaj v notranjosti. Ta ima tudi električen pomik zadnjih stekel, ki jih moj na zadnje ni imel. Pa avtomatski preklop dnevnih pa zasenčenih luči. Pa senzor za dež. Ja, to. Tako da, tukaj je pa pol že kar veliko tiste opreme, ki vam olajša v bistvu vsakodnevno uporabo in meni se zdi, da je tole kar lep paket. Pa še ena stvar, ki je pa meni zelo všeč, tale menjalnik. Tale menjalnik je v bistvu še iz prejšnje Fieste, to pa vem zato, ker sem imel tudi jaz in mi je po en stran še bolj všeč, da so ohranili tega, ker so hodi res kratki pa zelo natančno se pretika. Edin, vsi tisti, ki imate ta menjalnik doma, boste pa vedeli, da včasih rabite malo prepričevanja, da ga date v zvratno prestavo, ker je v bistvu tam namest šeste in včasih enostavno noče skočiti noter. Ampak to sploh nima veze zdaj. Všeč mi je tudi tale volan in dejansko, a veš, da so ta volan vzeli pa tudi iz Fieste Black Edition, ki ima tukaj črno pijano plastiko, ne pa aluminijastih uložkov. Tako da, hudo. Je pa tukaj ena stvar, ki bi jo pa definitivno mogli spremeniti. To so pa tele analogni merilniki za hitrost tamle, pa potovalni računalnik, ki je res tam mičken. In tle pa mislim, da bi si tale mali kajček zaslužil kaj boljšega. Ampak dajmo zdaj preideti k bistvu. Zakaj je ta Ka Plus sploh na trgu? Ja, zaradi njegove prostornosti. Kolikorkoli je ta avto majhen, pa drobčken, pa kaj ena škatelca, v notranjosti najdemo toliko prostora, da boste presenečeni. Sprednja klop ima veliko prostora, ampak zadej. Zadej je pa placa za tri odrasle ljudi. A ni to presenetljivo? Tu je res, jaz se čez strenjam s taba. Glede na to, da sem jaz prej zadej sedel in sem bil kar wow. Kam sem pa prišel, je to pač Fiesta ali je Focus, res? Res, res ga lahko primerjaš s Focusom glede prostornosti na zadnji klopi. Sicer pa tukaj trpi malo pretlažni prostor, ampak tak avto pač ni namenjen zdaj za neka daljša potovanja, pa da bote šli na morje z njim. Čeprav lahko bi, a ne, ampak nakupovalne vrečke pa komod spravite tam zadej. Pa sej razumeš, ta avto je v bistvu kot drugi avto. Tako, ja. Tako da za kakšne shoppinge, za na šiht je po moje idealno, za kakšne krajše relacije.
stisneš lohlih na vsak parkiran mest. Za tale mejhen razred avta jaz res nisem pričakal, da vemo tudi naslon za roke. Zdaj ne maha, vidite vsi, tukaj je. Ja, res paše ga imeti na avtocesti. In kot druga točka pa bi izpostavil še dobra preglednost, se pravi visoka stranska stekla, pa mehne špehli, kar ni nujno slabo, glede na to, da je mička na avto. Sploh v teh ozkih ulicah, ja. Kar prav pride. Zdaj je prav pršil. Pa tudi tale ključ je v bistvu zdaj nov. Tak, ki ga imajo že novejši Fordi, Mustang je imel ta zga, se spomnim. Oh, je imel, sicer je imel tukaj konička narisanega, ampak ja, vgajem, lep ključ. Še ena stvar zdaj, ker sem prišel bel na odprte ciste, ker ni tu ulic. Tempomat, a on prejši njemu tempomat? Ne, mislim, da ne. In lih to me je ful zmotil, ker v bistvu na eni strani volana so bile tipke, na drugi pa ne. Na ta pa dejansko ga ima, kar je tudi ful uporabno. Tako da, če se že vozite po avtocesti ali pa kakšne bolj relacijske vožnje, boste kar hvaležni, da vas na avtok noga bolela. No pa se zdaj že tempomat prije prav tudi prvi kakšni mestni vožnji, tako da. Tudi res. Če se ga navadiš, se ga da kar lepo uporabljati. To s tem v bistvu tudi prehraniti kakšen liter pri porabi. No pa, ker smo že pri porabi, tam okrog 6 litrov, 7 litrov odvisen, koliko se vas voz v avtu, kakšne relacije imate. Definitivno se pa pozna, da ima avto samo 5 prestav, tako da pri nižjih hitrostih v bistvu je bolj hvaležen. Ima pa 85 konjev, tako da to tudi ni tako malo, pa spet ne veliko, tako je na zlata sredina, se meni zdi. Ok, zdaj smo se pa parkirali v Vipavi. Celo prav spavijal, ti svoje. In to v centru, to pa vem zato, ker sem bila tukaj, takrat, ki je bil rally, letos, pa lansko leto. Sami lepi spomeni. Ja, in tukaj je bilo kar nekaj dirkalnikov parkiranih, on se pa tukaj najin kajček in zdaj se bomo sprehodili kam? Lahko ugibate, lačno sva. Losing myself in the endless memories of the end right from the sun. No, pa preden gremo jest, gremo še nekaj pogledat. In sicer gremo pogledati izvir reke Vipave, sta menda dva izvira. Tako da, kaj vam pa pol povedam. Zelo gotovo, da sta več kot dva izvira. Ja, pač dva glavna, to sem prav povedal, pa so pa še ostali, ki so malo manjši. A jih je mogoče 7? Zdaj, če se jaz namutim, je tole en izmed dve glavnih izvirov. Sicer je malo bolj suh, ampak ja, očitno je vročina res vse prezadela. Ok, 2 urci kasnej, najedali smo se, snemali nismo nič, zato ker je bila malo gužva, tako da nismo hoteli jih tam se izpostavljati sred vsega. Zdaj smo se odpeljali malo naprej in smo prišli do soteske Bele in to bo v bistvu tudi naš zadnji postanek, a ne? Kaj pa si bomo tukaj pogledali? Lepa narava, tukaj je v bistvu plezališče Bela, kjer največ kakšne alpiniste, ki se malo učije. Ja, se je rekel, da se kdo uči plezati, sam jaz nisem mislil, da bomo mi zdaj tlele plezali dol. Mislim, da smo prišli na dno. Nismo, sem pa, nam se ne da. A mora smer pa pravic povedati. V glavnem, prišli smo na dno. Tukaj so res kar visoke stene. Si predstavljam, da tisti, ki uživajo v plezanju, da imajo tukaj kaj za preplezati. Kva, to je to? Ja. Gremo nazaj gor do avta in se tam še poslovimo. Takole, zunaj je začel zdaj kar precej pihati, tako da bova končala ta vlog kar tukaj noter. Za nami je še en full cool izlet, Ford Ka Plus se je izkazal za res fajn avtek, ki te v bistvu komod pripele tudi skozi kakšne oske uličice. Pa te res prijetno preseneti. Ja, tale prenova v bistvu mu je dala tist, kar mu je prej manjkal, tako da zdaj je pa to res en orang mestni malček. In to je tudi to od naju za danes. Srčno pa upava, da bo hmal tudi aktivna vrst.
Ja, da ga dobiva na test. Do takrat pa lepo se majte, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Pa ne pozabiti subscribe-at.